Pozdravljeni. Nadaljujemo z spoznavanjem ozadja aktualnega dogajanja z namenom osveščanja in krepitve podpore za nove čase, ki vstopajo v naš urnik Zmeri bolj. Sem Robi Levin, vodim seminarje, projekte in svetovanja že 22. leto. Temelj mojega dela in poznavanja stanja v prostoru in času so geomantijske analize. Izvajam jih na različnih ravneh biopolja Zemlje. Pomlad v prehodu v poletje v tem letu ponuja tipično olajšanje ven iz prejšnjega pritiska aktualnih dogajanj, scenčnih pojavov kolektivne podzavesti. Toda ni si za zatiskati oči. Poglejmo, kaj se dejansko dogaja, kako čim bolj iznajdljivo vstopiti v novo obdobje. Veliko jih ostaja v umestni coni, globalno in lokalno. Ta srka vase vse tiste, ki niso opredeljeni, definirani in odločeni. V to zmedo vstopi potem še večja zmeda, po prostoru se jo zaznava kot temna lisa. Po drugi strani je življenje lepo, spodbudno in navdihujoče v tem svojem normalnem stanju. Izziv je priznati sebi, kaj je normalno in kaj ni normalno v odnosu do sebe in do sveta. Transformacija zavesti je značilna lastnost planetarnih sprememb. Kaj to pomeni? Odpirajo se novi kanali ustvarjalnosti in delovanja, sodelovanja, pod pogojem, da postajamo kreativni za svojo vizijo in skupno vizijo, gledati naprej in vključevati zdravljenje. Enako v sebi in okolju. Planetarne spremembe Zemlje se ne ustavljajo. Nastaja še zmeraj intenziven proces spreminjanja realnosti. Naj nas korona odhajanje aktualne drame ne zavede. To je pravzaprav le odsev sence kolektivne stranpoti iluzij in bolezenskih odklonov duha. Zemlja spreminja frekvenco in zavest. Kaj to pomeni za aktualne prehode obdobje? Načrtno se posvečati notranji spremembi sebe, z duhovnim prebujenjem skupaj trajno postati drugačen. Po večletnem spremljanju biopolja Zemlje opažam, da so v pripravi vedno prej nosilni procesi na ravni zavesti in zdravja. Vedno v interakciji z ogledalom, ki nam ga kaže Zemlja, do našega ravnanja ekološko, podnebno in energijsko. Soočamo se sami s sabo. Vedno v ponujeni milosti Zemlje, če ne spregledamo in pogledamo globlje vase, odpraviti blokade do naravnega. Za napredovanje je ena največjih težav definiranje, kaj hočeš in kaj nočeš. Posledično postaja polje delovanja konfuzno. Tako nam govorijo številni primeri, ki obtičijo v bolezni, družbeni slepi ulici ali kratkih stikih sodelovanj v panogah socialnega življenja. Nič ne pomaga, če sebe ne definira posameznik in tudi civilizacija, kdo pravzaprav smo. Ko korona odhaja izpred zaslona glavne preokupacije na dnevnem urniku, postaja življenje lažje in tako, kot je bilo prej. Paziti pa velja na navale ponovitev neumnosti in naivnosti, ki smo jim priča pri dogajanju vse povsod. Sedaj je vendar čas za pospešiti prehode na novo in ne na staro. Scenarij dogajanja, ki smo mu priča, ima v sebi dodelano vzdrževanje visoke voltaže zmedenosti. To je za psihologijo množice pogubno, če zapade v posledice izgubljenosti in zavedanja realnosti. Priti nazaj na realna tla ni tako lahko, vkolikor si član velikega scenarija.
Izbira je na vsakemu, kako usmeriti svojo svobodno voljo. V etru je še zmeraj polno prisotnega preizkušanja. Kadar te preizkuša na tistem dnu podzavesti, potem zavestno sprejmi, kar ima zapovedati, in se odzovi za spremembo. Zemlja sporoča, da nas čaka nova pošiljka presenečenj. Vse, kar je še skrito, se bo pokazalo navzven. Postavljeni smo v polarizacije globalne in lokalne intenzivnosti. Poskusi preniske kritične mase žal ne dajo rezultatov za preseganje spornih polarizacij. Potreben je prag preboja, ki se razvija postopno, v skupni mreži zavesti za zemljo. Sporočila življenja so indirektna in direktna. Duhovna slepota modernih trendov briše sledi za nazaj in za naprej. Nujno se velja vprašati, če želimo napredovati, kako prepoznavati znamenja zunaj in znotraj, ki nam dajo vodilo za globalne in osebne spremembe. Pred pomembnimi odločitvami se večkrat iznenada oglasi notranji glas. Pokaže nezavedno področje skritih lastnosti, opominja in opozarja, navdihuje in nagovarja. Pogosto se oglasi zate, zame in za skupnost je univerzalna zavest v geomantijskem načrtovanju prostora, znana kot genius loci. Pridobivanje znanja poteka preko računalnika in za izkušnjo v živo. Duhovna znanost govori o številnih dimenzijah bivanja, katere spoznavamo neposredno v naravi. Te niso v tehnoloških napravah, zato izključiti mobitel in kompjuter in vključiti čutila zaznavanja je za modernega človeka velik uspeh v dnevni praksi. Moderne bolezni se delijo na dve kategoriji. Tiste, ki so pomešane z okoljskimi motnjami in osebne. Večkrat se gre za kombinacijo obojega. Odstranjevati velja moteče faktorje enega za drugim, da prideš postopoma spet v ozemljitev. Takrat se počutiš, da stojiš na svojih nogah in da zunanji pritiski ne dominirajo več nad tabo. Potem bolezen popušča in si lahko mirno rečeš, jaz sem v redu. Potrošništvo deluje tako, da zvabi všečne ideale, da boš lepo živel. Potem, ko nasedeš, opaziš, da vendar ni pošteno. Toda je že prepozno. Izziv je preprečevati hranjenje potrošnika v sebi. Ker se energija troši, išči načine, da generiraš zaščito. Opaziš, da rabiš stotim stvarem povedati ne. To je pot k samemu sebi. Planetarne spremembe nas učijo, kako prevrednotiti prioritete in spremeniti način življenja. Zato velja vaditi. V geomantiji razvijamo skupno podporno okolje, delavnice, učenje in meditacije, v mreženju novega tipa bivanja in sodelovanja. Običajno se v dnevu nabere prekomerna doza stresa, če je slehernik v stiski ali tipičnem modernem slogu delovanja številnih obremenitev. Vkolikor se stres iz dneva v dan nabira in ne čisti, nastaja napetost in slabšanje počutja. Delavnice geomantije služijo kot naravno sproščanje stresa in povezovanje z sabo v učenju, kako poskrbeti zase v stiku z zemljo v novih razmerah. Novi časi terjajo obilo prilagajanja na novo
in ustrajanja v razvijanju celostnega učenja. Ta brez žive izkušnje ne gre. Presenečenja prihajajo spodbudno tudi telepatsko v povezovanju z Zemljo. Vse skupaj nas vodi v novo obdobje sinteze. Pri delu svetovanja, ki ga upravljam za ljudmi, za pomoč pri odnosu do zdravja, dela in osebnih sprememb v aktualnih razmerah, je opazen značilen simptom kritičnih zdravstvenih simptomatik. Veliko jih ima izrazita zdravstvena nihanja in težave z pomankanjem energije ter pogostimi telesnimi obolenji. Skupni imenovalec je pomankanje preobrazbe dela na sebi pri uvajanju novega načina življenja in odpravljanju kroničnih osebnih problemov. Takrat pritisne protisila sence v telo. Vitalnost se zaustavi in prevladuje energijski zastoj. Zato velja spremembe bolj vzeti v svoje roke in se na novo povezovati z naravo. Ko pride do zdravstvenih težav, je splošen sindrom vedenja, da se preveč čaka. Zamujaš in odrivaš samega sebe. Ker ni še na vrsti ta zadeva, je drugo bolj pomembno. Znak napredka je zato delati na temu, da značilne zdravstvene težave prepoznavaš pravočasno prej, na ravni nastajanja in jih odpravljaš. Potem se imaš rad. Ko vključiš v samo pomoči podporo zemlje, potem se docela ozemliš vitalno. Veliko jih sprašuje, kako poteka geomantijski pregled hiše. Udari velja celosten pristop, poleg analize zdravja stanovanja, se svetuje z napotki za izboljšanje kakovosti bivanja in osebnega razvoja posamezniku in družini. Reševanje prostorskih bolezni gre zmeri skupaj z spremembo načina življenja stanovalcev. Geomantijska raziskava hiše vključuje obravnavo zemljišča, predispozicij lokacije kraja, vpliv okolja, stanje obstoječe stavbe in ureditve, genski zapis prednikov prostora, način življenja stanovalcev, sevalne obremenitve, bioenergijsko stanje zdravja in korelacije z aktualnimi preobrazbami v okolju. Splošne težave bivalnih prostorov so v 50% začenši z začetnim površnim načrtovanjem stanovanja in stavbe. Velik vpliv pri tem ima hiter tempo življenja, ki se premalo umiri. Bivalne hiše danes potrebujejo novo vrsto stabilnosti v odnosu do okolja. Razvoj prostora je premikanje energije naprej. Pri tem se srečamo z številnimi dejavniki obstoječe mentalitete, ki potrebuje preobrazbo, svežino in ogledalo. Vedno je najboljša formula za doseganje rezultatov sodelovanje stroke, domačinov in inteligence prostora. Dialog se poslušati in jačati tok energije, vizije, skupaj od srca do srca. Vizija je večkrat pri sleherniku zataknjena, ko se ujameš v zanko obstoječe drame. Počasi posledično vidiš sivino in se barvna slika, lahko rečemo, zamegli. Ukrepati zato velja čim prej, sicer postaneš pesimist. Tudi trdi realizem ima svoje pasti, zato je negovanje perspektive preobrazbe nujno za osebno zrelost. Sveti kraji v Sloveniji sporočajo, da nam manjka poguma pri postavljanju mej, kaj je naravno in kaj umetno. V bodoče bomo organizirali izlete in posebne lokacije za
skupno mreženje z zavestjo zemlje. Meditacija za zemljo potrjuje, da so učinki preobrazbe navzoči dinamično. V tem večplastnem procesu se pripravljajo nove plasti za sproščanje in čiščenje. Umetni senčni pojavi potrebujejo odpustitev iz življenjskega prostora, razgradnjo, razpustitev iz pritiska. Potem sledi nova faza soočanja in aktivacije. Poleg skrbi zase potrebujemo vsi primerno podporno okolje. To je zaščita številka 2. Temeljno zaščito si dajemo samim v sebi, sledi plast skupnega podpornega mreženja, katera krepi umeščenost v vire razvoja. Varuje pred motnjami in zaokroža hologram enosti. Hvala za vašo pozornost. Vedno bolj se prepoznava naše skupno razmišljanje, stremenje k spremembi in potrebi po povezovanju prav na enotnem informacijskem polju prostora. Tega se da brat in se oglaševati na skupno univerzalno zavest. Namen je ponovno vpet skupaj tisto, kar je prerezano, da dosežemo učinkovite pogoje za osebno in skupno preobrazbo.